Pozdravljeni! Danes imam zopet priložnost odgovarjati na vaše vprašanja in vaše pobude. Govoril bom o tem, kaj je koncept bolida. Zelo zanimiva tema, namreč pogosto, kad se sliši ta izraz v raznih medijih, tudi sam ga pogosto krat uporabljam in mnogokrat sem ga tudi definiral kot skupek vseh kompromisov, ki jih projektanti naredijo, ko ustvarijo bolid. In s tem pravzaprav nisem razložil nič, se zavedam tega. A da bi razumeli, kaj je koncept bolida, se moramo prvo strinjati s tem, da v svetovnem prvenstvu Formule 1 imamo različne tipe prog in različni tipi prog seveda zahtevajo bolid z različnimi lastnostmi, da bo tam najhitrejši, najuspešnejši. Ker imajo ekipe en tip bolida na sezono, je že od tu nekako jasno, da morajo sklepati določene kompromise, da bojo na različnih tipologijah proge kar se da hitre in to na vseh oziroma blizu tem. Tista proga, ki nekako najbolj povzema večino ovinkov, večino lastnosti raznih prog na svetovnem prvenstvu Formule 1, je seveda že nekaj sezon proga v Barceloni, zato so tam tudi zimska testiranja, zato so rezultati teh testiranj tako zanimivi, tako pomembni, a nikoli nas ne smejo preslepiti, kajti vemo, testiranja so le preizkušnje, nič uradnega in tudi razne ekipe se skrivajo na takih skupinskih testiranjih. A da bi razumeli koncept, moramo ta koncept praktično razdelati na več faktorjev. In sedaj bom to nekako poskušal orisati, dal bom tudi določene primere, a ti primeri so le za razlago, ne jemljite jih kot neke absolutne resnice. Prvo se moramo ustaviti pri aerodinamičnem konceptu določenega bolida. In na splošno povedano, dva ekstrema sta tu. Bolid z zelo nizkim zračnim uporom in na drugi strani bolid, kateri ima zelo visok aerodinamični oprijem. In seveda, če ste pogledali tisti prispevek, kjer sem razlagal S-Duct, vam bo tudi jasno, da ko pride do visokega aerodinamičnega oprijema, s tem pride tudi do višjega zračnega upora. Zračni tok mora ob te površine in s tem, ko drgne ob površine, praktično ustvari zračni upor. Zato je nekako jasno, da ta dva ekstrema pomenita bolid, kateri bo hitro pospeševal in dosegal visoke končne hitrosti, na drugi strani imamo bolid, kateri bo imel visoko količino aerodinamičnega oprijema in zaradi tega bo lahko šel hitreje skozi ovinek. Nekako ta sta dva ekstrema. Spet bomo priča pri svetovnem prvenstvu Formule 1 do raznih kompromisov in zavedati se moramo, kar bom še dostikrat ponovil, da določena lastnost sama po sebi ni ne dobra, ne slaba, temveč odvisno od pogojev, odvisno od proge, odvisno od vsega skupaj. Ampak govorimo o konceptu in ne o interpretaciji tega koncepta. Znan je primer iz Ferrarija iz sezone 2014. F14T je bil namenoma projektiran tako, da bo imel čim manjši zračni upor. Nekako računali so na neko skrivno orožje iz aerodinamičnega področja, zato so oddelku, kateri se je ukvarjal z projektiranjem pogonskega sklopa, naročili, da bo imel nov turbohibridni pogonski sklop čim manjše hladilne površine in čim manjšo zahtevo po hladilnih režah. Seveda so jim ugodili, dobro vedoč, da tak pogonski sklop z majhnimi hladilniki bo nekako povlekel v sabo zelo nizko moč celega pogonskega sklopa, kar se je na koncu izkazalo. A izkazala se je neka napaka, tista aerodinamična prednost se ni izkazala, nekaj je šlo narobe, tako da so na koncu imeli bolid, kateri je imel slab aerodinamični koncept, a tudi pogonski sklop z nizkim številom konjskih moči. Rezultate smo videli vse, a to ne pomeni, da je koncept kot ideja bil zgrešen. A ne moremo govoriti samo o aerodinamičnem konceptu bolida Formule 1. Imamo tudi mehanski del. Ena izmed najbolj pogosteje omenjenih zadev pri tem je medosna razdalja. Imamo bolide z daljšo medosno razdaljo, kateri naj bi bili bolj stabilni, imamo bolide s krajšo medosno razdaljo, kateri naj bi bili bolj okretni.
A ni vse vezano samo na okretnost oziroma stabilnost, imamo tudi dolžino ravnega dna pod bolidom, kar je vezano spet na aerodinamiko, na tisti talni efekt in na zadeve, katere sem razlagal malce prej. Imamo tudi kot ravnega dna nad asfaltom oziroma rake. O tem je bil tudi poseben prispevek, kateri nekako pokaže del koncepta bolida. A pri tem mehanskem delu ne smemo tudi mimo drugih lastnosti, katerih ima pravzaprav dizajn tega vpetja, dizajn vzmetenja bolida. Namreč imamo bolide, kateri so izjemno nežni do pneumatike, kateri jih bolj počasi ogrevajo in kateri ne obrabljajo toliko pneumatike. Po drugi strani imamo lahko bolide, kateri izjemno hitro ogrejejo pneumatike, jih lahko celo pregrejejo in izjemno hitro obrabljajo. Dva primera teh dveh ekstremov je na primer Ferrari za prvi in Mercedes za drugi. A prav pri Ferrariju lahko vidimo, kako nekateri deli koncepta bolida Formule 1 se skozi sezone spreminjajo, nekateri ostanejo nedotaknjeni. Naprimer, če pogledamo sezone 2017, 2018 in 2019, vidimo, da na aerodinamičnem delu so naredili 180-stopinjski zasuk. Namreč Ferrari SF70H je bil izjemno močan v Monte Carlu. Na veliki nagradi Madžarske spomnimo se samo tiste zmage Sebastiana Vettela, ko je imel okvaro na volanskem drogu, medtem ko na veliki nagradi Italije SF70H ni bil kaj prida. Pričakovano. Prav na tisti dirki se spomnim pokojnega Sergija Marchioneja, kako je bil besen od jeze, ker na domači dirki so bili pri Ferrariju pač slabi. Zato v naslednji sezoni SF71H s popolnoma različnim aerodinamičnim konceptom. Spomnimo se samo kroga Kimija Raikkonena, kateri je bil na veliki nagradi Italije tisti z najvišjo povprečno hitrostjo. Seveda na veliki nagradi Monaka in na veliki nagradi Madžarske čisto druga zgodba. Seveda SF90, bolid sezone 2019, nekako nadaljevanje zgodbe iz sezone 2018. A skupno vsem tem trem bolidom je več ali manj podobna medosna razdalja in njihov koncept vzmetenja, kateri je bil nežen do pneumatik in njim so bolj pristajali tiste mehkejše mešanice, tiste mešanice, ki delujejo na nižji delovni temperaturi. Za razliko naprimer od Mercedesa. In tu ne smemo mimo tistega, kar vidimo pri Red Bullu, da se bomo bolje razumeli. Namreč pri Red Bullu, tako kot so imeli pogonske sklope Renault, kot sedaj v prvi sezoni s Hondo, so nekako vzeli v zakup dejstvo, da ne bojo imeli pogonski sklop z največ konjskimi močmi. Zato so to zadevo nekako hoteli odpraviti s kompromisi pri konceptu bolida. Imeli so bolid, kateri je imel izjemno dosti aerodinamičnega oprijema za relativno majhnim zračnim uporom, nekako optimalnim delovanjem pneumatik, to se pravi tudi krajšo medosno razdaljo, visokim kotom dna bolida, kar se je na koncu izkazalo kot izjemno učinkovit bolid. Videli smo zmage v vseh sezonah. A po drugi strani se moramo zavedati, da te kompromisi so pripeljali do tega, da je bil bolid sam pri Red Bullu v zadnjih 3, celo 4 sezonah izjemno težek za obvladovanje, izjemno nervozen, čeprav učinkovit in samo izjemno talentirani in sposobni vozniki so iz njega znali izvleči maksimum. Toliko o konceptu bolida, tistemu, kar lahko vidimo na progi, a zavedati se moramo pred koncem še nekega dejstva. Iz samih slik ne moremo predvidevati, kakšne so lastnosti bolida. Na oko ne moremo predvideti, kakšni so bili rezultati iz vetrovnikov. To nam lahko pokažejo šele rezultati na progi, da bomo razumeli, ali se je kaj spremenilo ali ne. Če boste videli v raznih medijih, da se bo že pri predstavitvi bolidov govorilo o konceptu bolida, jaz bi bil rajši malce previden. V glavnem, na hitro o konceptu bolida, to, ukolikor ima kdo še kako vprašanje, prosim. Do takrat pa, hvala za vašo pozornost in nasvidenje.